spravite na trg, ki je pa še dober in družbeno koristen za okolje, za družbo in še za marsikoga. Tako da vsak petek ob 8:30 v naši jutranji oddaji Dobro z dobrim. Od svirki iz repe, veganske palačinke in še marsikatera ideja bo prišla na plan. Sledite nam, glejte nas, ne bo vam žal, kajti dobro gre skupaj z dobrim. Lepo pozdravljeni v daji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Sem Vesna Levstek, direktorica podjetja Nepremičnine Plus. Draga ženska, razumela boš sebe, obudila svojo žensko in ponovno prebudila svojega moškega. Z novo dajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Nakup novega doma ali prodaja nepremičnine so lahko vesele ali manj vesele življenjske situacije. V dajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Se gledamo. Lepo pozdravljeni v daji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Odprli nam bodo vrata v svoj svet in nam razkrili skrivnosti svojega delovanja. Kdo so, ko niso na očeh javnosti? Kako se spopadajo z izzivi in kako se znajdejo v krizi? Kaj počnejo v teh zahtevnih časih in kako so težave izkoristili za učenje in rast? Moja današnja gostja bo podjetnica, mednarodna predavateljica in poslovna koučinja Lenja Faraguna, ki Snovalce prihodnosti vodi do poslovnega modela, ki jim pomaga k večji učinkovitosti. Pred 5 leti je vsa svoje predavanja in delavnice prenesla na splet. Posel je potrojila, v tem času pa lansirala že 14 spletnih projektov, 3 spletna članstva in enoletni program, kjer vse, kar se je naučila v digitalnem svetu, zdaj prenaša strankam doma in v tujini. Lenja Faraguna, lepo pozdravljena. Pozdravljena, Eva. Kaj je skupni imenovalec vseh tvojih programov? Komu so namenjeni? Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. In sicer najprej ljubezen do sebe, potem ljubezen do rezultatov mojih strank in ljubezen do življenja. Ker jaz absolutno nič od tega nisem imela pred 9 leti. Zdaj pa, kaj pa so tisti ljudje, ki se mogoče najdejo v moji energiji, v moji strategiji in pridejo pod mojo perotko poslovno? To so pa ljudje, ki so šli ven iz pristanišča, ko so dvignili svoje sidro, pa grejo in plovajo po viharjih in ne grejo ves čas v pristanišče, prej šel, okay, zdaj pa bo malo tu ustal, zato ker je kriza, pa ne morem naprej. Potem so to ljudje, ki so že dali kakšne poslovne padce skozi in potem so rekli, ok, kljub temu, da jaz grem skozi svoj ogen, ja, ljudje pridejo ven z vedrom vode, reče, to je pa še za druge ljudi, ki jim jaz lahko pomagam. To so najpogoste, kar sem potem ugotovila, ko že delaš dalj časa z ljudmi, je, da so to ex-deloholiki, ex-perfekcionisti in predvsem podjetnice, ki so tudi mamice. In kaj iščejo? Veš, kaj iščejo? Mnogi podjetniki in podjetnice mislijo, da iščejo informacije, novo znanje, ja? In ti kot coach, mentor ali podjetnik ali nekdo, ki vodi druge ljudi, se ti zdi, tu je moja vrednost. Več jim dam, več znam, več pokažem svojega znanja. To sem jaz absolutno delala, zato ker sem potrebovala potrditev drugih ljudi, da glej, koliko Lenja Faraguna zna, glej, kaj nam je ona povedala. In potem sem ugotovila, da moja vrednost kot coach in njihov vodja ali nekdo, ki jih vodi na poti ali hodi ob njih, ni v količini informacij, ki jih jaz njim dam. Absolutno je to potrebno. Ampak kako hitro oni implementirajo to novo znanje in vidijo rezultate za svoj life. Ker to je moj edini cilj, da jih pripeljem do boljših rezultatov, hitreje in da jim je lažje na poti. Torej iščejo podporo, ne? Ljudje so lačni podpore. Absolutno so ljudje lačni podpore in skupnosti istomislečih,
isto delujočih ljudi. Se pravi, ko ljudje rečejo, aha, Lenja, tudi ti imaš izzive s tem ali pa nikoli si nisem mislila, da ima nekdo, ki že ustvarja, ne vem, 6-mesečno številko vsako leto, da ima take izzivi in ljudje mislijo, da denar avtomatsko izrine ven izzive ali pa stara prepričanja in stare vzorce. Kak ti dosegaš višji nivo v biznisu, tako ti dobivaš nove vzorce, ti pridejo na plano in takrat rabiš ob sebi ljudi, ki ti rečejo, ok, to je ogledalo in ti se pogledaš in rečeš, kak naprej in si pripravljen sprejeti pomoč. Eva, veš, koliko ljudi še vedno ima izzive s tem, da reče, pomagaj mi, povej mi, kaj je naslednji korak. Da zaprosijo za pomoč, ne? Imaš pa tudi individualne programe, kjer sama izbereš, s kom želiš delati in kakšne cilje doseči. Kako izgleda ta program? To je nekaj prekrasnega biti ob takih ljudeh, ki so pripravljeni. Okay? Se pravi, to so ljudje, ki se zavedajo. Jaz sem zdaj pripeljala svoj biznis do sem in če zdaj želim narediti drugačne rezultate, ne morem več uporabljati istih strategij, kot so me pripeljale do sem. Se pravi, moram uporabiti nekaj drugačnega. In zakaj ljudje ne upamo sami iti v to? Zaradi tega, ker boš hitro padel v stare vzorce in pa dejansko je ljudi strah nečesa novega in neznanega, ker potem ego zraste iz 1 metra na 15 metrov. Ne? In dejansko jaz tem ljudem pokažem poslovne modele, predvsem online, ker to je tisto, kar jaz obožujem, zato ker lahko ljudje dejansko dosežejo več ljudi kot kdajkoli prej in da pri tem se ne, povedala bom domače, ubijamo za biznis, zato ker tudi o tem bova govorila, kaj pomeni, ko se ubijaš za biznis in je tvoj posel, tvoj life. Se pravi, ti ljudje imajo poleg svojega posla tudi svoje življenje, ki ga imajo radi. In potem jim dejansko peljem, ker vidim, kje so zdaj, se pravi, kako razmišljajo, kako čutijo, kaj delajo zdaj. Se pravi, vedno pogledamo trenutno stanje, kam želijo priti in potem, kaj dela v 3 ali 6 mesecih, pa je dejansko tale most, kjer mi gremo pogledati na mindsetu, kjer delamo na poslovni strategiji, kjer delamo na prodaji, ki je absolutno ena izmed bolj ljubečih besed v mojem življenju, marketingu, ki je marketing, se pravi, da ne smemo pozabiti skrbeti zase, da lahko skrbimo za druge in dejansko jih potem pripeljem do tega, da si absolutno zaupajo, da vejo absolutno, kaj je vsakič naslednji en korak in ga ves čas delajo in da karkoli se v njihovem življenju zgodi, da bodo ok. In cena takega individualnega programa je 22 000 evrov. Ja. Si imela na začetku svoje podjetniške poti težave pri postavljanju cene. Namreč veliko podjetnikov mi pove, da imajo s tem velike težave. Odkot misliš, da to izvira? Eva, jaz sem bila svetovna prvakinja v tem. Okay? In dejstvo je, da sem delala dve stvari. Ena stvar je bila, o moj bog, jaz ne morem tega zaračunati. Mm-hmm. Ja? In kaj se je zgodilo, je, da sem začela delati z ljudmi, ki so mi plačali manjšo vsoto, ampak jaz od te vsote nisem mogla preživeti. Se pravi, sem mogla vzeti vedno več strank. Se pravi, sem delala manjšo vsoto, 15 strank. In kaj je rezultat, ko mi ne zaračunamo toliko, kot bi morali zaračunati, je, da začnemo imeti odpor proti delu z strankami in mislimo, da so one krive, da tako malo plačujejo. Pravzaprav pa ljudje želijo plačati, mi pa ne postavimo cene. Druga stvar, ki pa se zgodi, pa je ta, da dejansko, ko mi razmišljamo, aha, to bi lahko bila moja cena, začutiš tvojo ceno, pa pa pride potencijalna stranka do tebe, pa ti si misliš v svoji glavi, ja? Sihr mi ona tega ne more plačati. Aha. In to mi delamo proti drugim ljudem. Ne pogovarjamo se z njimi, ampak avtomatsko mi položimo besede v njihova usta, oni si tega ne morejo privoščiti. In s tem mi delamo veliko škodo drugim ljudem, ker jim režemo perutnice. Se pravi, jaz njim režem potencial, kaj so oni dejansko sposobni narediti, ker jaz kot njihov coach, jaz ne morem biti tam za njih, da jim pokažem, kaj so njihove prepreke, ampak da jim pokažem, kaj so oni sposobni
v življenju narediti. Zdaj pa odkot izhaja vse to? To pa izhaja zaradi tega, ker jaz mislim, da mnogi 99% ljudi ne vemo, kakšen odnos imamo z denarjem. Absolutno bi vsi, s katerimi jaz začnem delati, rečem, tu je denar, če postane človek. Sedi tu, ti sediš tu. Kakšen je pogovor med vama? Kaj boš ti povedala denarju? In ko ljudje začnejo ugotavljati, aha, naprimer, moja ena izmed mojih, rečemo, preprek do vedno več denarja je bilo, da jaz nisem imela odnosa do denarja. Mi se o tem nismo doma pogovarjali. Mnogi drugi ljudje rečejo, jaz se spomnim moje mame in potem nosimo prepričanja in stavke naših staršev. Denar je umazan. Denar je umazan, denar ne raste na drevesu. Tisti ljudje, ki imajo denar, so, grozni ljudje. In ena super vaja, Eva, lahko dava eno kratko vajo, je, da namesto besede denar, ja, v teh stavkih, ki se jih najprej napišejo, namesto besede denar uporabijo besedo energija. Mm-hmm. Energija ne raste na drevesu. Vsi ljudje, ki imajo dosti energije, so pohlepni. What? In potem vidiš, da dejansko lahko narediš velik preskok do tega, da vidiš, kakšen odnos imaš do denarja in kakšen odnos imaš do prodaje. Pa imajo ljudje na težave oziroma tvoje stranke? Absolutno vsi, ni ga človeka, ki ga nima. Ampak catch je, da če si ti na enem nivoju svojega posla, ne, in potem dejansko prideš iz, ne vem, 50 tisoč evrov na leto, na 100 tisoč evrov na leto, na 200 tisoč evrov na leto, ne glede na to, kje si, vedno bo prišlo novo prepričanje o denarju, ki te bo začelo bremzati. In takrat, se pravi, ves čas delamo na sebi in na svojih prepričanjih. Lenja, hvala lepa. Se vrnemo po oglasih. Lepo pozdravljeni v oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Sem Vesna Levstek, direktorica podjetja Nepremičnine Plus. Draga ženska, razumela boš sebe, obudila svojo žensko in ponovno prebudila svojega moškega. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Nakup novega doma ali prodaja nepremičnine so lahko vesele ali manj vesele življenjske situacije. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Se gledamo. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Dobrodošli v popoldanskih aktualnih novicah. Ob zaključku evropskega projekta Novi sosedje oziroma New Neighbors bo jutri ob 11. uri potekal pogovor o migracijah in vključevanju priseljencev in vlogi medijev le s tem. Pogovor organizira Mirovni inštitut, RTV Slovenija in Radio Študent. V projektu pa so sicer sodelovali še različne organizacije iz Belgije, Češke, Hrvaške, Italije, Nemčije, Nizozemske, Portugalske in Španije. V spletnem pogovoru se bodo spraševali, kako temo migracij obravnavamo v Sloveniji, zakaj se uveljavlja negativni odnos do migracij, kako se ureja možnosti za vključevanje priseljencev in kakšni so izzivi na tem področju, pa tudi kakšno vlogo pri tem igrajo mediji. Na delavnico se je treba prijaviti. Več informacij pa najdete na spletni strani Mirovnega inštituta. Vabljeni k pogovoru. Dobrodošli nazaj v oddaji Snovalci prihodnosti. Lenja, eno leto smo skoraj že v primežu pandemije. Kako si se ti soočila z novo realnostjo? Glede na to, da je gospodarstvo tudi obstalo. Meni je pomagalo eno znanje, en mindset, preskok mojega mentorja Šrikuma Rao,
ki mi je povedal, kako postati in ostati nezlomljiva tudi v krizi. In sicer en stavek, ki tudi meni in mojim ljudem pomaga, je dobro, slabo, kdo bi vedel. In to meni da moč, da kljub temu, ko padem, ja, to ne pomeni, da če si nezlomljiv, da ne padeš, da ne padeš na kolena, ampak da se znaš čim prej vstati. In to je meni pomagalo predvsem v teh časih, ki so, ne veš, kam te peljejo. Ja? Greš v popolno neznano okolje, v neznano prihodnost in je meni to pomagalo, da sem vedela, da kar se zdaj dogaja, je lahko še vedno nekaj dobrega v tem za moj posel. Organizirala si nek dogodek, ja, na katerega se ni prijavil nihče. To se ti je prvič zgodilo? To se mi je prvič zgodilo, ja. Se pravi, bilo je tako, da sem organizirala ta dogodek, da je bil v teku, mednarodni summit je bil na temo izgorelosti. Bilo je prekrasno, ja, prekrasni gosti, prekrasne zgodbe, prekrasno znanje. In potem je bil čas, da jih peljem v svoj program, ja, v svoj membership, Unbreakable Family, se pravi nezlomljiva družina za podjetnice in podjetnike. Eva, niti en človek se ni prijavil. In to je bil šok, ne? Cena na mesec je 142 evrov. Se pravi, ne 1400 ali pa 142. In jaz se spomnim, da je moj sini je zaspal v avtu in sva se peljala, mi živimo v Prlekiji in sva se peljala na Jeruzalem. In sem tam na vrhu Jeruzalema ustavila avto in sem tako jokala v avto, ker mi ni bilo jasno, kaj se dogaja. To je bilo en teden smo bili v pandemiji, ko se je vse zaprlo, ko je bil lockdown. In potem se spomnim, da sem samo rekla, jaz se zdaj lahko zjočem, to se vsem dogaja, okay? Jaz sem samo človek. In potem sem rekla, universe, zdaj pa dovolj težkih preizkušenj. Okay? Zdaj pa je čas za en mali jasen korak naprej. In potem se jaz rada družim z ljudmi, ki so par korakov pred mano. In sem šla v tisti moj membership, katerega jaz sem članica, ki ga ne vodim jaz. In potem sem rekla, tu not bom zdaj našla rešitev, kako naj jaz pomagam ljudem sprejeti odločitev, priti v ta program, ker vem, da jih lahko podpre, ne, v tej krizi. In potem vidim, da je en izmed mojih sošolcev objavil eno idejo dajati ljudem štipendije. In da lahko ljudje za en teden pridejo v moj membership, da vidijo, kako tam funkcionira. Se pravi, da jim to neznano okolje malo približamo. In jaz sem to naredila, jaz sem samo pisala moji virtualni asistentki Katji. Sem rekla, Katja, naredi mi to podstran, to je tekst in naslednji dan je to bilo narejeno. In takrat se je vse odprlo. Torej praviš, da ko je človek stisnen v kot, ja, pride najbolj kreativen absolutno del. To absolutno drži. To drži. Zaradi tega, ker mi pozabljamo, da imamo dve osebi v sebi, dve verzije sebe. Ta malo, ego, in ta veliko, giant, velikan. In samo komu bomo dajali, koga bomo hranili, pa komu bomo dali koktejle. In tisti bo zrasel. In absolutno je to v tej krizi pomembno, da se tega zavedamo, da smo lahko odločni, da smo lahko polni upanja in da znamo delati en mali korak naprej. Kaj si pa zaznala pri svojih strankah? Jih je zagrabila panika? Ja, in ta panika, Eva, se je videla v tem, da so zmrznili. Se pravi, ljudje naenkrat zaradi te pandemije niso ostali brez denarja v tistem enem tednu. Zdaj smo svobodni, zdaj smo v lockdownu. Ne? Ampak oni so bili toliko zmrzneni, da niso upali niti najmanjšega koraka narediti v neznano. In takrat so rekli, ne, jaz bom zdaj tu, varno v pristanišču. Bog ne daj, da grem ven. In takrat veš, da jih moraš podpreti in jih moraš spomniti, da karkoli se zgodi, bodo ok, če so v pravem okolju informacije in podpora. In v bistvu to jim ravno ti nudiš, ne? Podporo. Ja, absolutno. Praviš, da je odločitev, ali je nekaj v življenju težko, ali lahko stvar odločitve. Absolutno. In tega jaz nisem vedela. Ne? Se pravi, kako se lahko to odločiš? Recimo, lockdown je, vse, ja, ti stoji, v paniki si. In kako se boš ti zdaj odločil? Oh, to je čist lahko. Ja. Se pravi, najprej se je treba zavedati, ali se jaz zavedam svojih misli. Ne? In potem vzemeš zvezek ali pa dnevnik, brez dnevnika jaz ne morem preživeti in ne morem ustvarjati biznisa in si zapišeš,
Če veš, kakšne so tvoje misli. Če jih ujameš. Če jih ujameš. In potem si najprej čestitaš, da si jih ujela. Govorim si, o moj bog, to je najbolj grozni mesec mojega življenja. Ne bom mogla preživeti. Ni šans, da preživim. Ja? In potem delamo dramo. Kakor hitro mi opazimo dramo v naših mislih, vemo, da je to ego. Mala verzija sebe, ki nas želi obdržati tu, kjer smo. Ja? Ne tisti, ki reče, dvigni sidro, pojdi ven. Ja? In dejansko je to tisto, kar moramo narediti, da se zavedamo, kaj si govorimo in potem rečemo. Je to grozna situacija ali je to zanimiva in takšna, ki jo še nikoli nisi doživel? Razumeš, energija teh besed, ki si jih sam sebi govoriš, je absolutno drugačna. In že z energijo ti sam sebe začneš dvigati. No in ko ujameš misel, če imaš srečo, da ujameš misel, ja. Si najprej moraš čestitati, wow, ujela sem ti, ker glede na to, da imamo na dan ne vem koliko misli. 70 tisoč. 70 tisoč. Od tega je 70% negativnih. In da jih večinoma ponavljamo iz dneva v dan. Absolutno, absolutno. Se pravi, misel, ki jo ponavljamo iz dneva v dan, postane prepričanje. In mi mislimo, da mi tega ne moramo spremeniti. Ne? Se pravi, mi mislimo, da ne moramo spremeniti misli, mi mislimo, da ne moramo spremeniti obnašanja in navad, kar pa ni res. In ko mi to znamo spremeniti, se pravi, ujeti, tako kot si rekla, ujameš misel, pa rečeš na list papira si napišeš, moj ego misli, absolutno ne morem preživeti v tej krizi. Potem pa si čestitaš, pa rečeš, ujela sem misel na vratih, prednji je prišla k meni domov. In potem rečeš, super, ali sem pripravljen na to misel pustiti v svojem življenju, ali želim se odpreti nove misli. Ja, želim se odpreti nove misli. Tukaj se pa delo začne, ne? To je garanje. In kaj svetuješ, glede na to, da ti praviš, da je 80% uspeha prava miselnost, le 20% strategija. Kaj je zdaj ta prava podjetniška miselnost in miselnost, ki nam pomaga, ne ki nas ovira? Prva stvar je, da smo mi režiseri svojega življenja. To je bil za mene pred 9 leti aha trenutek. Aha, se pravi, jaz se lahko odločam in jaz sem lahko sama sebi izziv in hkrati sama sebi rešitev. Wow. Drugo, ok je, če prosim za pomoč. In še par takih misli, ki dejansko lahko ljudi vodi do tega, da so nezlomljivi tudi v krizi. Ampak recimo, ko smo rekli, da se garanje začne, kako zdaj spreminjati te misli? Ti si tudi imaš v tuš kabini? Ja. Jaz imam v tuš kabini take listke, ki si jih izpisujem. In to so listki, to so besede, prepričanje verzije lenje v prihodnosti. Se pravi, kdo jaz sem v prihodnosti, kako ta lenja v prihodnosti razmišlja. Aha. In, jaz in kako to... lenja razmišlja? Ne? Se pravi, vse je mogoče, absolutno lahko dosežem karkoli želim, da lahko pomagam tudi ljudem, ki imajo več denarja od mene. Ne? Ampak pri miselnosti pa jim vedno jaz lahko pomagam. Ne? In vedno je fajn delati to eno vajo, ki ti pomaga samo sebe videti v prihodnosti. Kakšna pa je ta vaja? To je vaja, ki jo jaz imenujem deja vu prihodnosti. Se pravi, deja vu smo že vsi doživeli. In avtomatsko vidiš, pa rečeš, to sem jaz že enkrat doživela. Je res? Vsi smo že doživeli deja vu glede situacij. Glede prihodnosti pa ti rečeš, kako izgledam jaz v dnevu čez 3-5 let. In ko jaz začnem o tem razmišljati v detajle, jaz si delam take male scenarije in scene iz mojega življenja, kdo so moje stranke, kako delam z njimi, koliko časa delam na dan, koliko časa preživim z Miranom in z Novo, kje potujemo, kje predavam in tako naprej. In tisto razmišljanje meni zdaj ustvari ful dober občutek v sebi. Ker ko se jaz dobro počutim, Eva, lahko naredim korak naprej. Ko se jaz ne počutim dobro, ko je meni strah, dvom, jaz ne delam korakov naprej, ne pošlem tistega e-maila, ki vem, da bi ga morala poslati, ne sprejmem odločitve ful hitro, ne upam narediti Facebook live-a, ker razmišljam, nimam perfektne frizure ali pa čez 2 tedna grem frizerju, bom takrat naredila, ne upam povedati te cene, ker razmišljam, o moj bog, ljudje sigurno nimajo denarja. Ampak absolutno si mora človek zaupati, če želi, ne? To je zaupanje. Eva, to je ključna stvar. Se pravi, ko sem jaz začela svojo coachingjo delati pred
tremi leti pa pol. Je rekla, Lenja, poleg vseh strategij, ki te bom naučila, eno stvar bova dosegle, da si boš zaupala. Da si boš zaupala narediti vsak naslednji korak v neznano. Se pravi, to je težko, ne? Eva, najtežje. Se pravi, ljudje želimo najprej videti, da bomo verjeli. Mi pa moramo imeti drugačen mindset. Jaz najprej verjamem, preden vidim. In to je ključno. Lenja, hvala lepa. Bova nadaljevali po oglasih. Pozdravljeni v oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžerji, inovatorji. Sem Vesna Levstak, direktorica podjetja Nepremičnine Plus. Draga ženska, razumela boš sebe, obudila svojo žensko in ponovno prebudila svojega moškega. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Nakup novega doma ali prodaja nepremičnine so lahko vesele ali manj vesele življenjske situacije. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Se gledamo. I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Smeti v Horjulu. Zadnje mesece na občini Horjul opažajo številne nepravilnosti v zvezi z odlaganjem odpadkov v zabojnike na zbiralnih oziroma ekoloških otokih. Poleg zabojnikov se prepogosto nabirajo odpadki, ki spadajo v zbirni center oziroma je zanje treba naročiti kosovni odvoz. Zato bodo z Eko otokov v letošnjem letu umaknili zabojnike za embalažo. Zbirali bodo samo papir in steklo. Občanom svetujejo, da naročijo večje zabojnike za embalažo in da morajo za večjo količino smeti naročiti javni odvoz. Ali jih sami odpeljati na zbirni center Barje v Ljubljani. No, dajmo lepo skrbeti za naše občine in naravo in odlagati smeti tja, kamor spadajo. Zdaj pa nazaj na snovalce prihodnosti. Se gledamo. Dobrodošli nazaj, dragi gledalci, drage gledalke. Če imate za našo gostjo kakršnokoli vprašanje, nam lahko pišete na e-mail info@tvlj.si. Lenja, midve nadaljujeva. Veliko svojim strankam tudi predavaš o izgorelosti, ki so jo doživela tudi sama. Ja. Kako je to tebe nekako, kako si ti to doživela in kaj se je takrat dogajalo? Eva, ključna stvar je bila, da sem se počutila v sebi absolutno mrtvo. Se pravi, kakor da je iz mene izpuhtela kreativnost, volja za življenje. Jaz sem samo da bi šla pod kovter, pa da se skrijem in to je to. Kar seveda ni bilo mogoče z par mesečnim otročkom. Kako je prišlo do tega? Kako je prišlo do tega, da sem jaz sploh vedela, da imam ja, da se meni to dogaja izgorelost. Je. Da sem imela coaching klic za coachingjo in jaz sem htela nove strategije, kako naj še več stvari ustvarim. Čeprav sem 6 online tečajev ustvarila v tistem letu z malim dojenčkom, sem jaz mislila, jaz rabim še več strategij. In jaz ne povem, kaj se mi dogaja. Ne? Se pravi, utrujena, vzkipljiva, samo bi spala, skrivala bi se, nisem se htela pogovarjati z ljudmi, samo da ne vidim dosti ljudi, nisem pravzaprav vedela, kako se naj pogovarjam z mojim timom, kaj naj povem moji Ireni. Skratka, grozno mrtva sem bila v sebi in jaz ne povem, Erin, povej mi strategijo, kako naj se zalaufam. Ne? To je bilo to, ker to sem bila jaz. Ne? In ona reče, jaz vem, kaj je najin izziv, kaj je tvoj izziv, jaz pa res, ona pa izgorela si. Veš, kaj je bilo moje prvo odgovor? Sem rekla, Erin, Lenja Faraguna nima časa za izgorelost. Nima časa, ja. To sem bila jaz.
leta 2017 z malim otročkom, ko sem htela biti super človek, ne samo človek, ko sem bila najbolj ponosna na sebe, ko sem dojila in hkrati predavala. Jaz to vse lahko. Razumete? Poglejte me, ne, kaj vse zmorem. Poglejte vi mene, kaj lahko jaz kot mama, kot žena, kot podjetnica, kot liderka, kaj jaz lahko vse zmorem. V življenju zdaj več tega ne bi naredila. Eva, takrat sem jaz razmišljala, kdaj ima moja stranka čas za coachinge? Kdaj želite ob 7 zjutraj? Ok, Miran, ti mej no, jaz bom pa letela v pidžami, tok da pridem k sebi na coaching. Kdaj bi želeli vi ob 10 zvečer? Ja, lahko. Potem je bilo tako, da sem rekla, aha, ok, dajmo zdaj ob polnoči, ob 1 zjutraj ali pa ob 5 zjutraj napisati e-mail. Zakaj? Zato, da se vidi, da Lenja Faraguna je apsolutno predana biznisu mojih klientov. Kljub temu, da ima doma majhnega dojenčka. Ja, to sploh ni pomembno. Jaz moram iti naprej enako živeti. Ja, čeprav sem na tega otročka čakala 9 let, ampak meni je bilo, gremo naprej enako. Nisem razmišljala, da se jaz spreminjam, da moja miselnost mora iti drugače, kar se tiče posla. Skratka, jaz sem izjemno potrebovala potrditev od drugih ljudi. Poglej, Lenja še vedno dela. Poglej, kdaj Lenja pošilja e-maile. Poglej, kak se Lenja prilagaja. In jaz sem bila najbolj ponosna na sebe, da ko me nekdo vprašal, kak gre biznis, sem jaz rekla, a veš, koliko sem jaz busy. To, taka medalja zlata okrog Lenja Faraguna je busy, pomeni, da je Lenja Faraguna vredna. Kar ne drži, ne? In kako, in kaj recimo učiš zdaj stranke po tej svoji izkušnji? Kaj delaš ti drugače in kaj stranke, ki menijo, da morajo delati po 12 ur na dan, ko se morajo odrekati drugim stvarem, spanju, kaj jim zdaj govoriš? Super si vprašala vprašanje, ki si rekla, kaj moram zdaj delati? Ja? Morati, ne? Ja. Bom prišla čez en stavek do tega stavka. Se pravi, prva stvar je, da jaz sama sebi nisem bila prioriteta. Prioriteta je bil moj posel mojih strank in seveda moja bebica. Ja? Potem nekje na 7. mestu sem bila jaz. Če je bil čas. Če je bil čas. Ja? Se pravi, to ni bilo planirano. Čas zame ni bil planiran. Ja? Potem druga stvar je, jaz moram. Ne? Ali ne morem nečesa narediti. Ja? In super stvar je, da si zdaj rečemo, jaz ne želim. Jaz želim. Se pravi, ne želim zdaj, ne vem, delati Facebook live ali iti v nov projekt. Ne? To sem naprimer včeraj rekla in mi je bilo tako še vedno, kljub temu, da to delam že nekaj časa, mi je bilo tako, wow, bodi ponosna na sebe, da si rekli, ne zdaj. Sem rekla, lahko začnem z vami delati začetku junija. Prej, to ni obstajalo. Se pravi, kaj se zdaj učimo? Da ugotoviš, kaj rada delaš. Ker vsi ljudje, podjetniki, imajo ogromno znanje, ogromno izkušenj, ogromno stvari lahko ljudem pomagajo. V čem pa ti najbolj uživaš? Kaj pa je tebi lahkotno? Kaj tebi igra? Delaj to. In iz tega lahko ustvariš vredu denar. Kdaj delaš? Jaz zdaj, med 8. in 10. Jaz delam samo zase. Imaš čas zase? Imam čas zase. Prej, zjutraj se zbudim, telefon, pogledam, aha. Maili. Že v posteli? V posteli, računalnik, telefon v posteli. Tega ni. Se pravi, ob 15. vsaki dan je zadnji coaching klic. Tega ni. V petek ne delam. Si vzela prosti petek? Ja, in lahko delam karkoli želim. Samo za stranke nisem na voljo v petek. Ampak jaz takrat lahko grem v Ljubljano ali pa se lahko učim celi dan. Ne? Nekaj je za mene. Potem, naprimer, je pomembno, s kom delam. O moj bog, jaz prej tega nisem vedla. Jaz sem mislila, ker lahko jaz, ti, ki nas zdaj poslušajo, osnovalci prihodnosti, mi lahko marsikomu pomagamo. Ampak komu od njih lahko pomagamo, da najhitreje pride do rezultatov? To je ključno. Se pravi, da ne vzamemo, ne rabimo vzeti vseh ljudi za ena na ena, naprimer, ko si popolno predan. Lahko narediš nek skupinski program, kar je nižja cena, pa maj tebe noter. Ne? In pa, s kom se družiš, Eva? S kom se družiš?
Ključno. Povedala si mi, da včasih si bila voda, zdaj si pa ekskluzivno vino. Ja. Kako si prišla do tega in zakaj ima toliko ljudi to prepričanje, da je njihov uspeh povezan z njihovo vrednostjo, kar ni res? Ja. To me je naučil ustanovitelj Mind Valleya in sicer je rekel, če začnete delati z ljudmi, za katere ste pomembni kot voda in vas potrebujejo za preživetje, potem se bodo priklopili na vas in vas bojo posrkali, če vi ne znate postavljati mej. In zato morate vi biti kot ekskluzivno vino za ljudi, ki, če imajo psihoterapevtske izzive in tako naprej, da imajo nekoga za to, ti pa si coach, ki jim pomaga še več denarja delati, še lažje in pomagati še večjim ljudem. In to je zelo pomembno, da vemo, s kom se družimo in komu služimo, da lahko potem tudi služimo zase. Omenila si, da brez dnevnika ne gre. Ja. Tudi meditacije si začela redno izvajati po tej izkušnji. Ja. Povej nam malo več o tem. Samo ljubezen je to, da se sprejmemo, kje smo bili, kje smo zdaj in kam želimo iti. Ampak pri 40-ih se zbudiš in rečeš, ja, sedaj bom čutila ljubezen do sebe. Kako prideš do tega? Žal še vedno preveč ljudi, tudi jaz sem med njimi, je čakala na krizo, da se zbudi. Ko se mi je pred 9 leti zgodilo, da je moj mož me zapustil, sem jaz doživela krizo in jaz sem se takrat zbudila. In vedela sem, da moram nehati obsojati njega, pa moje starše, pa mojo državo, pa ne vem koga. Igrati žrtev. Nehala si igrati žrtev. In takrat sem začela delati na sebi in prva stvar je, da veš, da si ti režiser svojega življenja. Se pravi, moje občutki, moje misli, moja dejanja, moje obnašanje izhaja iz tega, kar se z mano dogaja. In so tvoje odgovornost. Ja. In so moja odgovornost. Absolutno. In takrat sem začela pisati dnevnik. To je dnevnik, dnevnik, ki sem ga jaz pol ustvarila, ko sem že pisala dnevnik, tega sem jaz ustvarila za ljudi. Bova pokazali na kamero, da jo lahko tudi vidijo gledalci in gledalke. Evo. Jaz izbiram življenje, ki ga imam rada. In to je voden dnevnik. Voden dnevnik. Ja, se pravi, to je zdaj vse popisano, ampak načeloma so noter stavki, nalogice, vsak dan so enake. Ja? In jaz sem se dejansko skozi ta dnevnik naučila razumeti svoje misli, kaj se dogaja z mano, kaj čutim in kako lahko to spremenim. Začela sem skrbeti za svoje misli, začela sem skrbeti za svoje telo in začela sem skrbeti za svoje srce in dušo. In takrat dejansko vidiš, da je skrb zase in sama ljubezen nekaj, kar boš delala celo življenje. Kako ti je pa pomagala meditacija? Kaj ti je v bistvu meditacija, na kakšen način ti pomaga? Meditacija mi pomaga, jaz nikoli nisem razumela meditacije v smislu, zdaj pa jaz nimam misli ali pa nikoli nisem šla v te spiritualne vode, kjer se povezujem sama sabo. Potem pa sem spoznala to meditacijo dr. Joe Dispenze in to je meditacija, ki meni pomaga. To je ta walking meditation. Walking meditation, ki meni pomaga slišati sebe. Se pravi, ko se jaz umirim, ko se ljudje umirimo, slišimo ta glas gianta, se pravi velikana, notranji glas, samozavestnega, ljubečega, odločnega dela tebe. Dobro, hvala lepa, Lenja, za ta iskren pogovor. Ja, in zdaj še, Eva, zate, eno malo darilce, kako ti bo pomagalo vaš čas pri do nezlomljivega dela sebe. To je taki roll-on, ki bo ful lepo zadišal in ga boš povohala in se boš vedno spomnila, da si lahko nezlomljiva v krizi. Lenja, najlepša hvala. Vam, dragi gledalci in drage gledalke, najlepša hvala za pozornost in se vidimo prihodnji četrtek. Pozdravljeni v oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžerji, inovatorji. Sem Vesna Levstek, direktorica podjetja Nepremičnine Plus. Draga ženska, razumela boš sebe, obudila svojo žensko in ponovno prebudila svojega moškega. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Nakup novega doma.